živijo, Mojca Ribic s vami, Lavita, Svita Senerči. Pozdravljam vas iz mojega templja. Kako ste, kaj? Je bolj že mrzlo, kaj ne? Tako da danes bo tema o dihanju in seveda mrazu. Kako to gre skupaj, na kakšen način dihamo, recimo zunaj, ko je mrzlo, ko je veliko vlage in enostavno smo malce bolj občutljive. Tudi moramo mečkan paziti, da takoj poudarim na to, da pazimo na imunski sistem, da res veliko C vitamina pojeste in seveda ne pretežke hrane, da se vzdržuje v bistvu moč imunskega sistema. To pomeni in s hrano, in s gibanjem. Seveda tudi z dihanjem, tako da bomo zdaj večkrat pogledali. Torej, ko smo zunaj in ko je mrzlo, nam non-stop nekaj teče iz nosu. In zato v bistvu je zelo težko dihati skozi nos in enostavno raje dihamo skozi usta. Kaj pa to zdaj pomeni? Če dihamo skozi usta, prvič vnašamo vse delce direktno v telo. Ker nos ima tu, bom rekla, filtre, dlačice, katere že prefiltrirajo naš zrak, ki ga dihamo zunaj in tako v bistvu gre čistejši zrak v naše telo. Zato vam predlagam, da enostavno se potrudite in ko ste zunaj, da dihate skozi nos, zato, ker enostavno boste manj tudi prehlajeni, ker ko vdihnete skozi nos in je zunaj mraz, tudi v nosu že začutite ta mraz oziroma je kar že tak pekoči učinek oziroma občutek in če pa dihate skozi usta, gre to direkt vse na ta predel, torej na grlo in zato se tudi hitreje grlo vname. Zato vam predlagam, da nekako zaveščate, ko ste zunaj, ko ste v naravi, ko ne vem, hitite, kjerkoli že, da enostavno se naučite, bom rekla, dihati skozi nos. Okay? Tako da to je bil moj lavitas na svet za danes. Če bi želeli kaj več, vas vabim na mojo delavnico dihanja, ki bo zelo kmalo, tako da si kar poglejte na www.lavitas.si. Pa, bite živjo!